Drago pustno ljudstvo, kako ste? Po celodnevni etapi v mestu vidim, da se še odlično držite, da bo ta pustni torek trajal in trajal in trajal. Dodlej se bomo jutri zjutraj pogovarjali, kaj vse se je zgodilo včeraj na Ptuju. Ampak preden lahko gremo k temu fotofinišu 60. jubilejnega projektovanja, se moramo seveda od pusta primerno posloviti. Preden pripravite robčke za žalovanje, robčke, če ste jih sploh uspeli danes dobiti v trgovini, za žalovanje, naj vam povem, da je preteklih 11 dni v mestu vladal pust in seveda njegov pustni oblastnik. Danes pa moramo uradno predati oblast nazaj v roke. Danes zjutraj še je bila glavna veterinarka, zdaj pa je že naša županja. Na odr tako vabim županjo mestne občine Ptuj, Nuško Glajšek, pa predsednika projektovanja 2020 in generalnega sekretarja Federacije evropskih karnevalskih mest, gospoda Branka Brumna, ter direktorico Zavoda za turizem Ptuj, ki je glavni organizator projektovanja, Tanjo Srečković. Boljše, zdaj moj aplaz! To je od jutri oblast, ne oblast, oblast. Bomo si jo danes malo zamenjali. Seveda so menjave oblasti očitno najnovejša slovenska moda. Pa dajmo pogledat, kako to gre. Na odr vabim in seveda prosim vas za en navdušen aplaz. 17. princa karnevala Darka Cafuto, barona Jakoba Zekla Vidovskega, princeso Sabino Zatijo Zekl, ter Prahko Štakovi Gargo. Prosim za fanfare! Gremo kar tej ceremoniji. Princ, bom kar iskren, vidno izmučen, gledate. Očitno je bilo tole vladanje zelo naporno. Vidim, da je županja cela spočita, nasmejana. Enajst dni fraj, kaj si človek želi lepšega. Dajte nam malo povedat, kak je bilo. In če ste slučajno uspeli vsaj eno predvolilno obljubo izpolniti za razliko od tistih v Ljubljani, mislim, da je županja dala zelo lahko nalogo. Lepo pozdravljeni, draga gospa županja, gospod Brumen, gospa Tanja, znam za turizem. Vsi ostali gostje, vsi dobrodošli tujčani, tujčanke, vsi ostali obiskovalci. Mislim, če vidimo, smo že danes ta dan, da bi uspelo izpolniti vse obljube. Na ljudi, mask in vseh ostali na vašem Ptuju ogromno, vsi so se veselili, maskirali, in bilo nam je lepo. Tako da županja z veseljem je potosko vkračil ta ključka. Tako. Vam nazaj in dobrodošli sve vsi skupaj na 61. projektovanju, ki bo pokazal novi princ. Dajmo en aplaz! 17. princ karnevala vrača oblast županji. Je ta pravi, mogoče si je naredil kopijo, to je vemo. Je pravi, je, evo, še to smo dobri, da če slučajno ne bi bil pravi, zato spijemo, pa bom mislil, da je pravi, ampak ne je. Drugače pa princ, jaz se moram pohvaliti, svojo nalogo si opravil več kot odlično. Tako razgledati je bilo tako samo treba dati nalogo, ki ti je pisana na kožo. Ljudje so zadovoljni, ljudje so srečni, jaz upam, da vam bo to držalo celo leto, če ne pa prite, pa imamo kakega takega še ti, pa vam bomo malo posodili. Drugače pa, princ, hvala za vse, jaz si želim lepo prinčevsko penzijo, pa pridi še nas kaj pogledat tudi takrat, ko ne boš več v tej upravi. Vedno boš dobrodošel. Seveda pridem, obljubim, da prijem 61. pojednanja spet v Korodiji. Najprej na aplaus, drage šeme in maškare.
In seveda bo se županja princu sedaj, ko je seveda simbolično vrnil oblast, zahvalila in mu izročila tudi uradno darilo orientovanja, ter seveda nobenega princa ni brez prave princese, dajte aplavz tudi za gospod Sabino Zapino Zegel, ki je županja izročila zahvalila. Ki so nam zdaj združili, ker brez njih kurentovanja ne bi bilo. Dajmo en aplavz za naše kurente! Veste, brez kurentov ne bi bilo ni kurentovanja, ko je pre 60 leti gospod Rago Hasan, takratni predsednik Zgodovinskega društva Ptuj, se odločil somišljeniki, da organizira povorko po mestu Ptuju, je povabil kurente. Torej, takrat iz Malkov in okolice, da so prikazali prvi krat obrednje po mestu kurente za zelo starega mesta na Erda. In hvala res, tako njemu kot gospodu Štarteli, kot gospodu Pišku, kot ostalim, ki so vse 60 leti, to ustvarjali to je takšno prekrasno zgodbo mednarodnega pustnega festivala kurentovanja. Zahvala seveda princu karnevala, Darku Cafuti. Darko, hvala ti lepa, več kot korektno in več kot odlično si opravljal svojo vlogo. Hvala županija, da sem zaupala to vlogo. Hvala direktorici Tanji, ki je prvič prevzela in padla prav za prav za to zgodbo in se je izjemno izkazala. Imam pa v tem še eno željo. Ponovadi vidite javno na javnih prireditvah govore o korektovanju, vidite ali mene, ali princa, ali direktorice Tanjo, ali županjo. Verjemite mi, korektovanje ne nastane tako. Zato, da je korentovanje dobilo takšne dimenzije, da se lahko upravičeno govorimo, da smo največji muzej, ne samo lepuste kulturne dediščine na prostem v Evropi, pod pokroviteljstvom UNESCO, da smo Evropska prestolnica karnevalu 2020, kar bomo dokazali konec maja letošnjega leta, je zaslužnih dosti ljudi. In zato mi dovolite, da povabim, da vam predstavim ljudi, ki v organizacijskem odboru omogočijo teh 70 prireditev javnega pomena, kateri so bili deležni v 21 letih, ob prijatelju Lovru in njegovih sodelovcev in moderatorjih, je tu še vodja projekta. Prosim, da se nama pridružiš. Je ne poznate, ne? Niste niti vedli, Blaženka je ime. Ona je izvršni vodja projekta. Verjemite mi, iz 17 držav skupin ne bi bilo, če ne bi bilo z nami tudi kolegice Romane in kolega Aljoša.
teh več kot 2000 kurentov in drugih tradicionalnih pustnih likov v petih povorkah in tudi na dnevnih prikazih ne bi bilo, če ni bi bilo naše kolegice Iris, ki dela za njimi. Kot povedano, pet povork smo organizirali in že 20 let naše povorke po ulicah in trgi starega mestnega jedra vodi prijatelj Peter Poplatnik, svojo ekipo. Soorganizatori kurentovanja so, je tudi mestna občina Ptuj in javne službe Ptuj. Veste, letos smo imeli znotraj kurentovanja predsednika Evropske federacije karnevalskih mest med nami in 7 evropskih predsednikov, evropskih držav. In veliko protokola je potrebnih za vse te sprejeme in za spremljanje. In letos je prvič to delal strani mestne občine Matic Merc. Matic, prosim, pridruži se nam. Brez mestnega menedžerja županjenega pa itak ne bi šlo. Torej, Matjaž Damiš, ves čas je bil za nami, tako na javne zavode za turizem, kot na vseh prireditev. Matjaž, prosim. Tako, mislim, evo, Božja. Morma reče, čisto vsakemu iz javnih služb, ko bo danes, ko bote višli na toplo, že začel pospravljati to mesto in ga bo pospravljal še do konec tega tedna. Iskrena hvala tudi njim. Mogoče jih danes ne kličemo na oder, ker bi ta oder bil premali, ampak res brez javnih služčih, teh vidnih rok, vseh teh ljudi, tega koretovanja tudi ne bi zgodil. Tako da prosim, lepa en aplaus tudi z njim. Hvala en aplaus. Hvala lepa, hvala lepa županji, da mi je vzela, da mi je vzela besede iz ust. Alenka Rižner je tista, ki je strani javni služb v organizacijskem odboru z direktorem Alenom Vodikom na čelu, ne nazadnje tudi naši prijatelji iz PTV-ja, ki so dnevno in nočno spremljali vsa dogajanja, beležili na vseh družbenih medijih. Hvala vam lepa. Velike dogodke, da seveda ne bi tega ne bo, ki ne bi mogli narediti, če z nami ne bi bil tudi gospod Robert Brkič, ki sem ga prej pozabil povabiti na oder, skrbi pa za varnost in logistiko in ob tem, ko vidimo, da ogen gori in da gre pa pol pusta tukaj, to še posebej pomembno. Hvala lepa, Robert. Hvala lepa vsem vam, ki ste bili del tega in takšnega kurentovanja in vabljeni naslednjo leto na kurentovanje 61. Žal bo nekoliko krajše. 16. februarja je že pusti torek, ampak verjamem, da bomo tudi v tem času uspeli upravičiti vse nazive na najvišji možni evropski in svetovni ravni. Hvala lepa, lep poklon vsem skupaj. Uživajte do konca ta peti pustni letni čas 2020 ob 60. jubilejnem kurentovanju. Hvala vam, Branku, Bruno in seveda vsem, ki ste soustvarjali to ali katerega od preteklih kurentovanj bili na odru ali ne. Tako, moja gospoda in gospod županjo, Branka ter princa vabim, da se podajo na balkon mestne hiše, kjer bodo seveda simbolno sneli zastave. Naj povem, da bo levo zastavo. Tako je, levo zastavo za vaše strani. Za sabo Federacije evropskih karnevalskih mest snel torej predsednik 60. kurentovanja, gospod Branko Brumen, tudi generalni sekretar Federacije evropskih karnevalskih mest. Sredinsko kurentovansko za sabo bo snela županja mestne občine Ptuj, Nuška Gajšek, ter desno za sabo Prinčevo, ja, princ sam. Dvorani še kakega kratkega rukljeni, dajte si tudi vi postreč tukaj pri naših ponudnikih. Torej, simbolno zaključujemo visok jubilej 60. kurentovanje na Ptuju. Dajmo en aplaus za vse, kar je bilo.
še bo, se pravi, po eni strani poskate tudi sami sebi. In če vam bo kdo jutri rekel, da na Ptuju, da je na Ptuju zmanjkalo mask, potem boste vedeli, da laže. Seveda sledi obred pusta, pokopa pusta, tukaj iz predmestne hiše,